What's up guys, dobrodošli na zanimivom kanalu in pozdravljeni v še enemu videu. Danes vam bom pokazal, kako si v vaš Minecraft svet lahko naložite datapacke, s katerimi si boste izboljšali Minecraft vanila izkušnjo. Link do spletne strani, s katere si lahko potegnete te datapacke, bo v opisu. Zdaj gremo pa kar v video. Tako, spletna stran, s katere bomo nalagali te datapacke, se imenuje Vanilla Twix, kot sem rekel, link bo v opisu. In tukaj lahko najdete vse datapacke, na voljo za verzije 1.13, 1.14, 15 in tudi najnovejšo 1.16. Zdaj, tu gor ponujajo veliko kvalitetnih datapackov od različnih more mob heads, da lahko dobite glave od mobov, potem, naprimer, da zračunate, kako učinkovite so vaše farme, naprimer, da trackirate svoje statistike, oziroma, da izboljšate villagerje. Najprej vam bom pokazal postopek za kako naložite datapacke za 1.16, zato ker je v 1.16 vse skupaj malo lažje in drugače kot v prejšnjih verzijah. No, iz tega se lahko zdaj naredimo čisto unikaten skupek oziroma komplet datapackov in recimo, da bomo zbrali tale coordinates hut, pa wandering traits, ker sta jih je najlažje pokazati. Zdaj, kaj vsak od teh datapackov dela, imate tule v opisu nad njim, oziroma za vsakega si lahko pogledate tudi video, ki je v angleščini, ki vse razloži, kako dela, kako se ga uporablja in vse. In zdaj kliknete tukaj download in dobili bote zip datoteko, v kateri sta združena oba dva datapacka. In kot vidite, ima to ime datoteke Vanilla Twix, potem ima pač neko številko, odvisno katere datapacke ste si izbrali, unzip me. To zip datoteko morate potem unzipati, tako da desno kliknete in date strahiraj vse, bomo dali kar v tole mapo. In znotraj boste našli še več zip datotek in sicer vsaka izmed teh je en datapack. Datapackov naprej ne rabite ekstrahirati, oziroma pa jih samo pustite v zip datoteki, ker jih bo Minecraft tako lahko prebral. In zdaj postopek, kako to naložiti v 1.16 je zelo preprost. Če gremo v Minecraft in izberemo single player in naredimo no world, in ga poimenujemo datapack. Na njem lahko seveda zberemo game mode, difficulty, cheats, game rules in potem se nam tukaj pokaže tudi gumb datapacks, ki nas takoj vrže v tale screen, ki je podoben tistemu za resource packe in potem kliknete odpri pack folder oziroma open pack folder in v to mapo morate potem prilepiti tiste dve zip datoteki, kjer so vaši datapacki. Torej, tale dva datapacka, ki smo jih naložili, samo kopiramo in premaknemo v to mapo. Zdaj, ko smo nazaj v Minecraftu, je seveda tole okno potrebno zapreti in potem še enkrat odpreti, da se vse skupaj vidi. In potem samo kliknete tole puščico, da jih premaknete v izbrane datapacke za vaš svet. Kliknete Done in to je to. Zdaj lahko spremenite karkoli hočete in naredite svet. In zdaj smo v navadnem Vanilla Survival gameu in ko smo naložili datapack coordinates hut, bo nam to dalo možnost, da bomo imeli koordinate vedno na ekranu. Natančne vam bom zelo pokazal. Pred tem je bilo vedno treba kliknati F3, zato da se vam je odprl tale overlay, na katerem se lahko videli x, y in z koordinate. Zdaj pa vse, kar morate napisati, je naprimer v chat slash trigger ch pod črtaj toggle. In tule nad svojim health barom in sem tem bote videli koordinate, kam ste obrjeni in koliko je v Minecraftu ura. In to je kako potem tudi ta, naprimer, konkretno datapack aktivirati. Kako aktivirati ostale datapacke, pa si lahko seveda pogledate v videih, ki so poleg vsakega priloženi. Zdaj bomo pa ta dva ista datapacka naložili se v 1.15, zato ker je postopek za verzije 1.15, 1.14 in 1.13 enak. Spet bomo poiskali in izbrali coordinates hut in pa wandering traits, naložili to verzijo za 1.15. Ko se nam to naloži, bomo tole unzipali in ponovno smo dobili dve zip datoteki. Te dve zip datoteki morate zdaj spet prilepiti v datapack folder od svojega sveta, ampak to bo tokrat malo težje. Če naredimo še en world in bomo napisali datapack 1.15, je layout precej drugačen in tistega datapack gumba tukaj nimamo. Zato bomo mogli, v tem primeru se bomo zdaj naštemo creative game mode, vse ostalo bomo pustili enako kot je. In kot prvo boste mogli svet generirati, šele na to boste lahko datapacke v njega ustavljali. In zdaj, ko se nam je svet naložil, lahko vidite, da nimamo teh datapackov selektanih, zdaj boste pa mogli iti v mapo tega svojega sveta. To bar naredite tako, da grete pod Windows uporabniki svojega uporabnika
Potem tule zgori napišete backward slash oziroma alt q up data. Greste pod roaming, Minecraft, saves in potem poiščete ta svet, na katerem bi radi datapack imeli. In v tem primeru bom zdaj izbral svet datapack 1.15 in znotraj mape tega sveta bom poiskal mapo datapacks in v to mapo morate zdaj prilepiti tista dva datapacka. Torej ta dva datapacka zdaj samo potegnete sem notr. In ko ponovno prižgete Minecraft in se pridružite svojemu svetu, boste videli, da bodo datapacki delovali, spet jih moramo aktivirati, slash trigger, ch, podčrtaj toggle. In ponovno imamo koordinate nad health barom in nad inventorjem. Tako, in to bi bilo tudi to za današnji tutorial, s tem se lahko v bistvu kar lepo izboljšate svojo izkušnjo v Minecraftu, ker ponujajo ene res odlične datapacke. In upam, da jih boste zdaj znali naložiti in uživati v igri. Če ste uživali v videu, ne se pozabite naročiti, lajkite ga in ga šerite. In se vidimo v prihodnjem videu. Uživajte!